Danes se po spletu okoliščin nahajava v eni reli delavnici. Ampak to ni kar ena delavnica, to je delavnica Darka Peljhana, večkratnega državnega prvaka. In danes bomo pogledali eno prav posebno mrcino, pa to ni ta tlele gor na dvigalu, ampak ena druga. Za nama, kot vidite, je polo. Volkswagenov polo. Pa ni VRC. Ne, ampak v bistvu spada v razred, primaš kater? NR. In ima štirikolesni pogon. Kar je pa zanimivo je, da imaš skoraj prosta izbira motorja. Ampak je pa dvolitrski turbo. Sej ne rečem, spredi je res brutalno hud, ampak tale spoiler tukaj zadi ne moreš, da te ne pretegne. Andraž mi je ukradil spoilerje, sem tale sprednji del, pa lih tako hud, pa ti širši blatenki. Zdaj, midva ne bova preveč razlagala o tem avtu, ker o tem nisva tudi približno nepotkovana, ampak bova pa povedala in pokazala stvari, ki jih bova tudi sama opazila na njem. Kakor je Primož že prej omenil, bo tale avto opremljen štirikolesnim pogonom, motor pa 2.0 turbo. Koliko je to konjev? Ta bo prišel tam okoli 300 konjev. Kaj pa najbližji razred? Je pa R4. In zdaj na zuni smo si ga kar precej ogledali, ker zadeva še ni dokončana. Greva midva zdaj pogledati, kako ta avto zgleda znotraj. V moje sem kaj zvel, pa zlom. Ampak jaz sem noter. Mami je dolgčas, kaj je to prazno, no. Ampak tu je bistvo dirkalnika. Predvsej manjka še velika, ne. Sem hudo. Klitka pa vse tu. Pa po moje neč ne škripa, kaj ni mene plastike. A, pa to ni plastika, to je karbon. Tako bom rekel, ne. Take zadeve se doma sigurno ne bi branil, mogoče za kakšne gračkanje, ampak za tako ceno pustimo, da profesionalci upravljajo s takimi stroji. Je pa res tudi to, da so se lahko noter usedla eno posebno doživetje. Tale polo sicer ni VRC, je pa lih tako atraktiven. Ja, in da bi se lahko enkrat pelala z njim, to bi pa bilo doživetje. Zdaj, za več informacij pa gledajte na Facebook profil Rally Vipavska dolina. Tam se bo tudi prvič zapodil, a pa ne sam. Darko Peljhan ga bo vozil. Točno tako. Ej, kjer ga bi pa ti raj imel tega polo, ta Lunga Mitsubishija tam zadi? Polo. No, vi pa lahko spodaj napišete, kjer je vaš favorit. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.